Smo mednarodna finančna skupina Hypo Alpe Adria z več kot stoletno tradicijo. V Sloveniji uspešno delujemo od leta 1994. V tem času smo razvili široko mrežo poslovnih enot in poslovalnic v vseh večjih slovenskih mestih. Strankam nudimo celovite finančne storitve. Ime Alpe Adria združuje Alpski svet in svet ob Jadranskem morju. Slovenija ima oboje in se razteza od Alp na severu, Jadranskega morja na jugu in Panonske nižine na vzhodu. Geografsko smo postavljeni v srce Evrope, severno od Rima ter zahodno od Dunaja. Od leta 1991 smo samostojna država, članica Evropske unije in evroobmočja. Hypo Alpe Adria v Sloveniji sestavljata družbi Hypo Alpe Adria Bank in Hypo Leasing. Obe družbi sta na slovenskem trgu dobro uveljavljeni. The future of the Hypo Group is very bright here in Slovenia. Now for the customer, we are a dynamic bank. Zanesljivost, nenehno prilagajanje potrebam in zmožnostim našim strankam prinaša dodano vrednost. Osebna obravnava in profesionalen odnos do strank se nam vračata z dolgoletnim zaupanjem strank. Spodbujamo projekte ter sklepamo strateška partnerstva z uspešnimi. Naše poslanstvo je biti zanesljiv partner strankam ter jim zagotavljati trajnostne in visoko kakovostne storitve. Pričal nas je bančnik, to pomeni ne institucija, ne logotip, ne stavba, ampak bančnik, ki razume naše potrebe, komercialni pogoji, čim manj birokracije, spremljava in poznavanje posla, strokovnost. Razvijamo sodobne bančne poti in udejanjamo inovativne trženske pristope. Zagotavljamo konkurenčne prednosti in nadgrajujemo kakovostne obstoječe rešitve. We will grow, we will be better, we will be a very strong bank, we will remain the third largest organization, financial organization here in Slovenia. Velik poudarek namenjamo izobraževanju in usposabljanju zaposlenih. Kakovostni in motiviran kader je naša naložba v prihodnost. Smo pozitivno naravnani in mislimo tudi na širše družbeno okolje. I know so many Slovene sentences, but I think the best one would be Presmuje se še čevlje nje oboje. Ocenjujem, da je Hypo kot torej banka, kot finančni inštitucija nekako globalni player, nudi tudi izjemne priložnosti, ki se danes porajajo na tem trgu finančnem, bančnem. Svojo vpetost v družbeno skupnost vzdržujemo tudi s sponzorsko in donatorsko dejavnostjo na gospodarskem, humanitarnem, športnem in kulturnem področju. Podpiramo največje slovenske in mednarodne prireditve. Poseduje dobršno mero korektnosti, visoke profesionalnosti, transparentnosti na mnogih področjih, in pa seveda zaupljivosti. V Hypo imam že odprt en račun. V bistvu je tako, no, da za njega veliko ljudi skrbi, takrat, ko se nalaga gor denar, drugač pa bolj varno je na računu, se mi zdi, da kot doma. No. V Hypo Alpe Adria smo pobudniki novih idej in sprememb. Z ustvarjanjem novih storitev prinašamo na trg in v okolje drugačnost, nove možnosti in samo svoj pristop. Prizadevamo si postati vaši partnerji, delovati skupaj z vami in predvsem za vas. Hypo Alpe Adria. Vaši, z vami, za vas.